Spoštovani gostje, ljubitelji glasbe, prisrčno pozdravljeni na sedaj že tradicionalnem zaključnem koncertu poletne orkestrske šole Musicrast. Nocoj nas zgodbeniki v sklopu glasbenega festivala razvajajo že petič. Namreč svojimi nastopi so v preteklih dneh navduševali na različnih lokacijah po Krasu in Brkinih in gotovo se strinjate z mano, da je lepo, če zaključimo nekje na sredini in izkoristimo tale prečudovit Kosovelov dom. Letošnji Musicrast je še toliko bolj poseben, srčen, saj je ovit v dobrodelno noto. Organizatorji, člani pihalnega orkestra Komen so namreč stopili pomoči potrebnim naproti in se odločili, da bodo vse dobrodelne prispevke zbrane na koncertih namenili pihalnemu orkestru železarjev iz Rave na Koroškem, ki so bili v času poplav tudi oškodovani. Zato, dragi obiskovalci, hvaležni vam bomo, če nam boste med in po koncertu v mislih ter gestah stopili naproti. V minulih dneh smo imeli priložnost slišati šolski orkester pod vodstvom dirigenta Primoža Petohleba, nocoj pa je z nami mladinski orkester, ki ga kot letošnji gostujoči dirigent vodi Tomaž Kukovič. En aplavz, prosim. Tomaž je zaposlen na glasbeni šoli Kranj, kjer poučuje klarinet in saksofon ter vodi tamkajšnji mladinski in pihalni in simfonični orkester. Svoje znanje je izpopolnjeval tako doma kot v tujini, danes pa dirigira pihalnemu orkestru mestne občine Kranj in godbi Cerklje. Uvodoma smo, kot že samo ime pove, slišali slavnostno skladbo Fanfare and Triumph ali Fanfare in zmagoslavje, ki jo je napisal skladatelj James Sueringen. Nadaljevali bomo z razglednico iz Singapurja ali Postcard from Singapore, ki jo bodo godbeniki predstavili skozi oči skladatelja Filipa Sparka. Maestro, odre vaš.
Najlepša hvala godbenikom za to popotovanje v jugovzhodno Azijo. Naslednja skladba pa ne rabi posebnih besed. Noah's Ark ali Noetova barka, skladba belgijskega avtorja Berta Apermonta, je zasnovana na vsem poznani svetopisemski zgodbi, v kateri Noe zgradi barko, da bi premagal veliko poplavo. Prepričana sem, da se boste v njenem sporočilu našli vsi, saj opeva dobrodelnost in solidarnost, torej vrednotih, katerima stremimo tudi nocoj. Takoj za njo bo sledila še Yellow Mountains ali v prevodu Rumene gore. Skladatelj Jacob Dehaan je ustvarjalni nadih črpal iz čudovitega alpskega mesta St. Moritz, ki se v jesenskem času obarva v najlepše barve. No, očitno je rumena barva naj naredila še poseben vtis. Prisluhnimo. Thank you.
dragi obiskovalci, sedaj pa prehajamo v bolj živahne, sproščene, romantične latino ritme, ki so ravno pravšnja izbira za poletne večere. Solamente una vez ali v prevodu le enkrat se glasi naslednja skladba, za katero aranžma je napisal Robert Longfield. Tako, mnogi od vas jo boste zagotovo prepoznali kot angleško različico You Belong to My Heart, ki jo je prvič zapela Dora Luz. Na to bo sledil še venček Latin medley Chachito Chachita, v katerem je skladatelj Naoiro Iwai združil cha-cha-cha in samba ritme. Skratka, upam si trditi, da boste le stežka držali pri miru. Prisluhnimo. Thank you.
Leta 2018 je na pobudo našega nocojšnjega dirigenta Tomaža Kukoviča nastalo 15 novih priredb Avsenikove glasbe za pihalni orkester, ki jih je na koncertu z naslovom Vsi smo Avsenik premierno izvedel Krbiz band. Priredbe so prispevali mladi, obetavni in tudi že uveljavljeni aranžeri. Danes bomo slišali delček teh mojstrovin in sicer Pogled z jalovca, za katero aranžma je napisal Jaka Pucihar. Takoj za njo pa bo sledila še Melodija za tebe. Aranžma je pripravil naš maestro Tomaž Kukovič. Prisluhnimo. Thank you.
Ja, na Krasu je res krasno in prepričana sem, da se z mano strinjajo tudi vsi godbeniki, ki so se minuli teden nadihali kraškega zraka, se glasbeno izpopolnjevali pod vodstvom izkušenih mentorjev in stkali nove prijateljske vezi. To zagotovo potrjuje vedno večji vpis godbenikov, ki prihajajo na Kras po navdih in odhajajo še z večjo motivacijo po glasbenem ustvarjanju. Verjetno se strinjate z mano, če rečem, da se nam na Krasu in Brkinih za godbeniško prihodnost zagotovo ni potrebno bati. Dragi gostje, bližamo se koncu današnjega večera. Iskrena hvala glavnemu organizatorju, pihalnemu orkestru Komen, ki je podpori glasbene šole Sežana in ravnatelja Iva Bašiča, občin Krasa in Brkinov, javnega sklada Republike Slovenije območja izpostave Sežana, dirigentov in predsednikov Kraško-Brkinskih godb, godbenikom zagotovo pričaral čudovit teden, ti pa nam izreden koncert. Organizacija tovrstnega projekta zagotovo terja nemalo časa in vloženega truda. Zato je zagotovo zaslužen idejni vodja, glasbeni pedagog in obenem dirigent pihalnega orkestra Komen Matija Tavčar. En velik aplavz, prosim. No, kot sem že omenila, Matija ni samo v tem projektu, za seboj ima tudi čudovito ekipo domačih glasbenih mentorjev, ki so mlajšim z veseljem predajali svoje dragoceno znanje. Spoštovani, z bučnim aplavzom jih pospremimo na oder. Letošnji mentori so bili Neža Ilušič, Irena Birsa, Irina Perosa, Larisa Marjanovič, Matjaž Kos, Matjaž Kapol, Tim Lindič, Tina Škamperle in Aleks Kurec. Ja, res si zaslužijo tale aplavz, kajti to, kar smo danes slišali, je resnično dokaz, da so bili več kot odlični mentori. No, ne nazadnje pa gre velika zahvala letošnjemu gostujočemu dirigentu mladinskega orkestra Tomažu Kukoviču, ki je spretno krmaril skozi nocojšnji večer. Kaj nar se nam pridruži na odru.
Še enkrat iskrene čestitke vsem, no sedaj pa je čas, da na oder povabim predsednika Pihalnega orkestra Komen, da nam nameni nekaj besed. En lep dober večer vsem skupaj. Jaz mislim, da po takem večeru je težko kaj komentirati, vendar, ko spremljam vaje Pihalnega orkestra Komen, ki po tiste dve urci dobri na teden en tak program vadejo ene dva meseca, je kaj takha, ko smo danes slišali, skoraj nemogoče. Vendar imamo na krasi tako fejs klimo, tako fejs zrak, ko je prirekla špikarka in ko združiš glasbenega znanja, željne mlade ljudi, ko združiš prizadevne mentorje in izjemne organizatorje Music Krasa, ki skrbijo, da vse teče ko švicarska ura, postane to skoraj samoumevno, vendar ni. Ti mladi ljudje so 5 dni trdo garali. Zato en globok poklon najprej glasbenikom, na čelu s maestrom Tomažem, vsem mentorjem in izjemni ekipi Music Krasa, ki res en velik del svojega prostega časa namenite temu, da to funkcionira dobro. Hvala vam vsem, posebej staršem, ki nam zaupate in vsem ostalim, ki verjamete v to našo zgodbo, jaz vam želim, da bi se od nas vrnili s čim lepšimi vtisi domov in da bi se k nam še kdaj vrnili, seveda, da bi nam še kdaj pripeljali tudi vaše nadobudneže. Žal, ko je rekla prej špikarka, so nas se dotaknile stvari, ki so se dogajale v severni Sloveniji in te ujme niso prezenesle niti orkestrom. Mi smo kontaktirali vse orkestre iz te regije in smo ugotovili, da je bil najbolj prizadet pihalni orkester ravno na Koroškem, zato smo se odločili za dobrodelnost, da zbiramo denar, da jim pomagamo, kolikor se da. Jaz vas prosim, draga publika, če vam slučajno kakšen evro ostaja, vržite ga kje v tisto skrinico, tudi tisti, ki boste šli po tisti strani, lahko se obrnete kje. Ne bo šla ta stvar sigurno ne na Karitas in ne na Rdeči križ, ampak garantirano do zadnjega centa Pihalnemu orkestru ravno na Koroškem. Jaz se vam za vsaki cent zahvaljujem, vam želim srečen povratek domov in drugo leto spet tukaj. Hvala lepa. Spoštovani obiskovalci, v imenu vseh sodelujočih na letošnjem Music Krasu se vam iskreno zahvaljujem, da ste se odločili nocojšnji večer preživeti v naši družbi, obenem pa najlepša hvala za vsako donacijo, ki ste jo namenili v skrinico dobrodelnosti. Lepo je, ko stopimo skupaj in si med seboj pomagamo. Hvala, ker ste bili z nami in lahko noč. Thank you.
Thank you.